Dobar večer in dobrodošli v naši informativni vdaji. Javni zavod Vogelsberg je pred kratkim javnosti predstavil celovito vsebinsko in prostorsko zasnovo preureditve gradu Vogelsberg. Cilj tega projekta je vzpostavitev Valvazorjevega središča, ki bo delovalo tudi preko državnih meja in bo prepoznavno tudi v Evropi in svetu. S tem želijo ohraniti spomin na tega velikega Slovenca, popularizirati njegovo delo, s tem pa tudi okolico gradu in celotno občino Šmartno pri Litiji. To je drzen in velik projekt, v katerega je zavodu uspelo pritegniti eminentne slovenske institucije ter tudi Ministrstvo za kulturo in s tem državo. Občina Šmartno je v ta namen v letošnjem proračunu zagotovila 150 tisoč evrov, ki predstavljajo zagonska sredstva. To pomeni, da lahko ta projekt začnemo uresničevati. Sprva to ne bojo tako veliki koraki, saj smo še prav na začetku. Manjka nam čisto osnovna dokumentacija, ki je trenutno v procesu naročanja. Torej potrebujemo geodetske posnetke celotnega območja, arhitekturne posnetke tako gradu kot stav pred gradom, ki so potem osnova za pripravo kakršnih koli drugih arhitekturnih in drugih projektantskih izhodišč po idejni zasnovi, ki smo jo pripravili. Naslednji večji korak pa že bo naročilo konzervatorskega načrta pri Restauratorskem centru Slovenije, ki je odgovoren za kulturne spomenike državnega pomena, za kar pa se bomo v prihodnjih tednih dogovorili za sestanek, da bo to naročilo potem tudi steklo. Po smernicah strokovnjakov za varstvo dediščine pa potem sledi priprava ostale dokumentacije, upamo do gradbenih dovoljenj, čeprav morda ta sredstva ne bodo povsem zagotovila te potrebe že v tej fazi. Torej, ko bomo to dokumentacijo pridobili, se potem šele odprejo vrata, da lahko kandidiramo na določene razpise, na določene strukturne sklade, kjer vidimo prihodnost te prenove. Je pa seveda pomembno omeniti tudi to, da idejni načrt bomo lahko realizirali s partnerjem, predvsem za te tržne dejavnosti. Tukaj se tudi intenzivno pogovarjamo z gospodom, ki je solastnik ene izmed stavb, ene izmed pristav pred gradom, in tako je tukaj tudi ena velika odgovornost in pomemben del, ki bo pomenil celoten uspeh projekta. Sem dobila kar veliko zelo lepih pozitivnih odmevov, tako kar se tiče strokovne javnosti in čisto tukaj lokalnega okolja. Mislim, da smo na nek način to v občini ali pa širše, bom rekla, že kar nekaj let čakali, da se vendarle lahko nekaj premakne tudi v smeri sodobne prezentacije življenja in dela Janeza Vajkarda Valvazorja, tako da niti negativnih odmevov nisem prijela. Morda pa so kje, pa do mene niso prišli. Občinski svet Litija je na svoji zadnji tretji redni seji pri sprejemanju rebalansa potrdil tudi prošnjo Centra za razvoj, da se lahko zadolži do višine 200 tisoč evrov. Direktorici Aleksandri Gredišek smo poslali novinarsko vprašanje, zakaj Center za razvoj sploh potrebuje kredit in kaj bodo s tem denarjem naredili. Poslali so nam naslednji odgovor, citiram: Center za razvoj Litija v okviru transnacionalnega teritorijalnega sodelovanja trenutno uspešno izvaja tri projekte na območju srca Slovenije. Letos bomo začeli tudi z izvajanjem četrtega projekta v okviru transnacionalnega teritorijalnega sodelovanja. Pri predlogu za zadolževanje, ki nam ga je potrdil občinski svet občine Litija, gre za premostitvena sredstva za financiranje omenjenih projektov. Za realizirane in poročane odhodke mora namreč projektni partner Center za razvoj Litija zalagati sredstva za obdobje najmanj enega leta. Certificiranje strani Ministrstva za okolje in prostor, ki je podlaga za črpanje sredstev iz Evropske unije sklada, je do sedaj potekalo z velikim zamikom tudi 9 mesecev. Na podlagi planiranih aktivnosti na transnacionalnih projektih je potrebno do izteka projektov zagotoviti vsa načrtovana sredstva, kar pa nam trenutna finančna situacija ne dopušča, saj še nismo pridobili sredstev iz lanskega izvajanja projektov, direktorica Aleksandra Gradišek. Konec citata. S potrditvijo prošnje se Center za razvoj lahko zadolži. O tem, ali je občina tako postala porok za omenjeno zadolževanje, pa smo vprašali direktorico občinske uprave Tatjano Kržičnik. Ta sklep za samo občino ne pomeni ničesar, razen zakonsko obvezo te firme, da mora pridobiti soglasje ustanovitelja, da se lahko zadolži.
To soglasje pa ne pomeni, da gre zadolžitev v okvir zadolževanja občine. To je strogo ločeno in v ničemer ne obremenjuje občinskega proračuna in njegove zadolžitve. Je občina Litija s tem sklepom porok temu kreditu ali ne? Ne. Plakat je zanimiva forma likovnega oblikovanja. Spremlja nas na vsakem koraku in opozarja na nek dogodek, nas informira, poučuje in še bi lahko naštevali. Poleg teh osnovnih funkcij pa je plakat tudi pričevalec časa in je tako pomemben tudi v zgodovinskem smislu. Simon Sernec je oblikovanju in ustvarjanju plakatov posvetil vse svoje življenje. Začel je zgodaj, že v osnovni šoli in jasno je bilo, da bo svoje izobraževanje nadaljeval v srednji šoli za oblikovanje in kasneje na akademiji. Njegovi plakati so nekaj posebnega, delujejo živo in so vsak zase nova zgodba. Del njih je predstavil na razstavi v Litijski knjižnici. Vsi, ko začnemo, ko gremo na to pot, nam je nekako... Prva stvar, narediti en dober plakat. Že ko smo bili srednješolci tam, ko smo začeli s tem, že tam v šoli za oblikovanje v Ljubljani in potem kasneje ti nekako to zagrabi poleg znaka. In imam mogoče eno tako sintezo večjih teh in kolaža in risbe in tipografije oziroma črkoslovja in vse ta skupek daje tak miks tistega manje več. Ti pove, ne vem, ena taka gradnja, kakor za arhitekta, mogoče ena gradnja hiše, ne vem. Plakat je padel nekje sred 90-ih v krizo, ne. Pri nas še bolj kot v ostali Evropi in svetu, tako ja. Tukaj je v bistvu jumbo plakat, tako imenovani, napravo ogromno škodo. Ko v bistvu jumbo plakat, sploh ne moramo pojmovati to plakat, to je v bistvu povečana fotografija, blazno velika in gigant, z nekim tekstom, ki... Je pač, kodar je, nima tiste tektonike. No, se tudi pravila so zato, da se kršijo, ne? Ampak znotraj njenega reda, ne? Bi se temu reklo. Tako da nekako se zadnjih 2-3 leta se zopet nekako to popravlja, če govorimo o plakatu malem 70-50 oziroma 100x70. Ne? Pa tudi mislim, da te inštitucije, ki so veliko to dale, nimajo več tog denarja. Gledališča, Viba film, ki ga ni več, inštitucije, kot so šole, kot so razne kulturne in take, so tudi malo, da bolj oglašujejo za flyeri s tem zonim. Ne? Manj je tega, kot je bilo, čeprav se nekako vrača, ampak bolj počas. Društvo za razvoj podeželja LAS deluje že dobrih 8 let. Njihova dejavnost je usmerjena predvsem v področje Jablaniške doline. Vsako leto pripravijo nekaj odmevnih prireditev, med katerimi je najbolj množična pohod po obronkih Jablaniške doline. Tudi sicer skrbijo za promocijo tega lepega dela Šmarske in Litijske občine, v sredo pa so javnosti v knjižnici Litija predstavili najnovejši projekt, knjigo Jablaniška pripoved. Ja, ta knjižica je rezultat kar 5-letnega dela. To je bil kar velik projekt, velik zalogaj in predvsem nas je vodilo to, da se naša dediščina ohrani. Malo je zapisanega okoli Jablaniški dolini, okoli območja pač Litije in Šmartnega in zato smo si zadali za cilj, da preko ustnega izročila zapišemo od starejših krajanov, kar se da veliko spominov, o običajih, o kulinariki, o navadah in šegah in pač vsem tistem, kar se še najstarejši spomnijo. Ta knjižica je sicer druga izdaja, prva je bil nekakšen mali zvezek, ki smo ji potem dodali še vsebino na področju raziskovanja hišnih imen, ki se še danes držijo domači. Verjame pa, da do ta knjižica še ni zadnja. Za zbiranjem gradiva in izboljševanjem bomo nadaljevali, tako da mislim, da preden bo ta zaloga pošla, da bo pripravljena že nova izdaja. Knjiga je pomembna za ohranjanje vedenja v naši najožji okolici. In ker so njeno vsebino oblikovali mladi in se pri svojem delu tudi učili, se ni bati, da bi preteklost Jablaniške doline utonila v pozabo. V bistvu je bilo zelo zanimivo zvedeti določene stvari. No. Kako so se pa odzvali, pa tudi odvisno. No. Eni so bili zelo veseli obiska, radi povejo, kako je bilo včasih, drugi pa so tudi malo tako reagirali. Eni so nas takoj odslovili, pri drugih smo pa dobili res toliko materiala, da smo si v bistvu v eni vasi lahko pomagali tudi sem z enim človekom. Špela pa si morda ti pri tej raziskavi odkrila tudi nekaj novega, nekaj takega, česar tudi sama nisi vedela o svojem kraju.
Ja, v bistvu je tako, da sem kol nisem zanimala za svoj kraj. Ne? In pa, ko je prišlo društvo LAS, smo začeli s to raziskavo in sem res zvedla ene par stvari, tudi zgodovinskih takih, ki se mi zdi, da prav, da bi jih vsak vedel v svojem kraju. Je zanimivo ustvarjati takole knjigo? Ja, v bistvu je zelo zanimivo, pa vidiš tudi, pač spoznaš delo drugih, kako se imajo v službi, pa tako, no, da zanimivo. 3. in 6. januar sta bila za študente in sindikate prelomna dneva v začetku novega leta. Datuma sta namreč po vsej Sloveniji otvorila pričetek zbiranja podpisov za referenduma o malem delu in pokojninski reformi. Slovenske študentske organizacije in sindikati so se v ta namen organizirali v skupnem boju proti napovedanim spremembam za razpis ljudskega glasovanja o obeh zakonih, pa morajo v mesecu dni zbrati 40 tisoč podpisov v podporo vsakega od zakonov. Tudi v Litiji so študentje v okolici upravne enote mimo idoče opozarjali na njune negativne posledice, kaže pa, da napovedana zakona pri litijskih občanih uživata malo podpore. Ja, zato se mi nas zdi prav, da v nedogled delamo, ko smo, star 63 let vprašanje, kakšen bomo. Ja, smo že zdaj na pol invalidi. Seveda, proti pač temu zakonu. No. Pa zakaj sta proti? Ker se mi zdi, no, sicer je potrebno to zadevo urediti, spremeniti, ampak ne zdaj v takem merilu, no, kot se pač to zadeva urejeno. Ja, zaradi tega, da se nekaj uredi, ne, to pa karkoli že. Ste proti pokojninski reformi in malem delu? Ja, smo. Zakaj? Ja, zato, ker preveč je to 65 let delati in za mlade. To me več dela me pa preveč. A boste podpisali, boste dali podpis? Sem že v ponedeljek podpisala. Okay. Pokojninska je do dobe, bi bilo, če bi se izpokojnina dal. Največjo pobudo za zbiranje podpisov so v Litiji prevzeli študentje in predstavniki sindikatov. Kljub odločitvi državnega zbora, da predlogo zakona o pokojninski reformi pošlje v presojo ustavnemu sodišču in z včerajšnjim dnem zamrzne zbiranje podpisov, so predstavniki sindikatov v sredo še vedno vztrajali pri svojem cilju. V tednu dni pa so po vsej Sloveniji zbrali že čez 40 tisoč podpisov. V glavnem zanimanje je res veliko, tako za malo delo, kakor tudi za pokojninski zakon, ampak vseeno ustrajamo, moramo se boriti. Klub litijskih in šmarskih študentov je v Litiji prevzel odgovornost zbiranja podpisov proti malemu delu. Ob času uradnih ur upravne enote Litija študentski aktivisti pozivajo ljudi, da se podpišajo v podporo obeh referendumov. Predsednika Klišeja smo vprašali, kako uspešni so pri boju proti uvedbi malega dela študentje. Prejšnji teden smo uspeli zbrati 209 podpisov proti malemu delu. Za pokojninsko reformo nimam pravega podatka, kjer smo podpise dali sindikatom, s katerimi sodelujemo pri zbiranju. Ta teden imamo trenutno zbranih nekje 200 podpisov. Koliko pa je vaš cilj za zbrat? Cilj je zbrati 500 podpisov na območju pravne enote Litija. Cilj je določen na strani študentske organizacije Slovenije in sicer tako, da ne bi vsi klubi, ki nas je 50, zbrali nekje skupaj 25 tisoč podpisov, potem pa še študentske organizacije in pa sindikati še 15 tisoč, kar bo dovolj za razpis referenduma. Pa koliko dejansko ljudje vedo o malem delu, kaj prinaša, kakšne posledice? Mislim, da ljudje ne vedo prav veliko o tem. Mislim, da je splošna stopnja izobraženosti ljudi tako po pokojninski reformi kot o malem delu nizka, vendar pa imamo občutek, da so nekje proti spremembam, ki naj bi kratile njihove pravice. Zdi se mi, da ljudje poznajo eno stran in na srečo tudi tista stran, katero zagovarjamo mi. Pa je malo delo slabo le za študente? Ne, malo delo je slabo tako za brezposelne, kot tudi za upokojence. Za brezposelne recimo slabo zato, ker po končanem recimo faksu ne predvideva malo delo nobenih rednih zaposlitev, ampak se bo študent, ki bo postal brezposelen, lahko zaposlil še naprej preko malega dela in bo v bistvu lahko celo življenje mali delavec. Na to kaže tudi recimo izkušnje iz Avstrije in Nemčije, kjer je povprečna doba zaposlitve od malega delavca do redno zaposlenega 5 let. Točka vseživljenjskega učenja knjižnice Litija že nekaj let pripravlja tečaje in predavanja. Mentorica Mateja Lesar iz mestne knjižnice Ljubljana dvakrat mesečno ljudi seznanja z osnovami računalništva, od jeseni poteka v točki nadaljevani tečaj španščine. Člani Univerze za tretje življenjsko obdobje bodo v ponedeljek 17.1. lahko prisluhnili predavanju o varni uporabi zdravil. Predavala bo magister Marta Zagorc-Prašnikar, predavanje bo ob 17. uri v knjižnici Šmartno. Člani skupine Kuharstvo se bodo srečali v sredo, 19. januarja ob 17. uri na osnovni šoli Gradec. Predavanje o litijski kulturni dediščini pa bo v četrtek, 20.1. ob 10. uri v knjižnici Litija.
Predavala bo kustosinja in direktorica Kulturnega centra Litija Helena Hauptmann. Najmlajši pa so vabljeni na pravljično urico. Pravljica govori o tem, kako naj starši svoje otroke naučijo, da ne smejo zaupati neznancem. Mala deklica čaka pred šolo, da jo pride nekdo iskat. Več ljudi jo govori in povabi s seboj, vsakomur pojasni, kaj je naročila mamica. Kaj se bo zgodilo, boste izvedeli na pravlični urici v knjižnici Litija v torek 18. januarja ob 18. uri in v knjižnici Šmartno v četrtek 20. januarja ob 18. uri. Hvala za vašo pozornost in lep večer še naprej.